preobrat, .tk, naslov zapisa, blodnje. Blodnje so vsebinske motnje mišljenja, pri katerih bolniki povzemajo ali tvorijo napačne, lažne zaključke. Ti povzetki ali blodnje so običajno posledica nenaključnega poneumljanja strani okolja, katero obdaja bolnika, predvsem iz slušnega in vidnega vidika. Zdravljenje omenjene bolezni je težavno sploh, če je bila žrtva izpostavljena poneumljanju že v mladih letih razvoja, za katero obdobje je znano, da ni zmožna razlikovati laži od resnice, zato sprejema vse laži v obliki resnice, katere stvari se v starejših letih še toliko bolj poslabšajo. Ko žrtvu začne sprejemati tudi resnico za laž namesto laž za laž in resnico za resnico, te težave oziroma blodnje imajo predvsem žrtve, katere so bile močno izpostavljene neresničnim vplivom okolja na njihov razum in mišljenje. Erik Valla. 5.2.2012.